Čau! Stori Karli in Gorči. Danes se nahajamo malo na drugačni poti, nismo na kolesu. Danes gremo pogledat malo na izlet Vražji prolaz, Zeleni vir. Nahajamo se na parkirišču Dolnji Ložac, ker cesta čez Krat do planinskega doma je zaprta. Torej, tlele, kot vidimo, imate dovolj parkinga in je ta tudi lažja pot. Če greste čez Krat, imate čez železniško pot, je daljša in je bolj zahtevnejša pot. Torej, zdaj gremo tle na levo stran, če pokažeš, se začne naša pot do planinskega doma. Torej, mi smo zdaj tle in gremo, ne, pravzaprav tlele smo, ja. Tukaj smo na parkingu, evo, ta točka je parking. In gremo zdaj do planinskega doma, kjer bomo šli pogledati Vražji prolaz in Zeleni vir slap. In seveda kanjon. Zdaj bomo pa šli ob potoku. In tlele še seveda Karli. Čau! Evo, zdaj od parkirišča gremo po potki. Sprehajalna pot. Skozi ob potoku Curak. Do planinskega doma. Tam naprej gremo pa v kanjon. Lepo, senčki skozi. Ja. Evo, lepa pot. Skozi gre po senci. Tle imamo naše prijatelje Mara in Mirko. Čau! Čau, čau! Bili so z nami Bernine Express, če poznate seveda. Evo ga, ta je Švica še svež. Evo, lepa potka. Skozi lepa pot. Klopce. Reka, potok. Evo. Evo, še vedno pot nadaljujemo proti planinskemu domu. Lepa, sprehajalna pot. Tle bomo šli čez en mostiček in skozi ob potoku. Tle je Karli, ki me slika. Čudovita, krasna gozdna pot. Res lepo. Ja, še malo pa smo pri planinskem domu. Evo nas. Zeleni vir. Evo naprej. Tle imajo naše dame slikanje. Čau! Hello everybody! Od planinskega doma gremo samo naprej po tej poti. Evo nas zdaj pred domom.
Tam bomo šli kupiti vstopnice. Cena vstopnice je 7 evrov. In na to gremo po kanjonu pogledati naprej. Tukaj so še pohodne poti. Tukaj bomo šli bolj za slap. Tlele je urnik in cene. 7 evrov, vstopnina. Dobite čelade. Čelade rabite pa za vražja vrata, ki je v tej smeri. Evo. Vražji prolaz. Tukaj gremo zdaj po potki čez kanjon. Vražji prolaz. Tam trenutno ni nič vode tlele v kanjonu, vidite, saj na začetku ne. Bomo videli kaj naprej. Pa bomo šli do jame, špilje. Da vidimo, kaj je še ostalo, se bo videlo. Fosili, ostanki fosilov. In tlele imamo vražji prolaz, kroz kanjon. Potok Jasle. Kanjon je dolg 800 metrov. Ok, gremo naprej. Po kanjonu. Potok je suh, verjetno v jesenskem obdobju je kaj več vode. Tlele. Kanjon. No, v glavnem od vhoda kanjona pa vse gor do jame je cirka pol ure hoje. Zdaj pa iz izhodišča do slapa je pa 20 minut hoje. Skozi gremo ob kanjonu. Do glavnega dela pridemo zdaj kmalu. Evo. Suša. Zdaj smo pa izgleda prišli do vhoda v kanjon, na ta ozki del. In pot poteka proti gor. Gremo naprej, vse do jame. Potem se po isti poti vrnemo nazaj. To je ta vražji prehod, ker so stene zelo blizu. Lepo, prijetno piha.
Tukaj so spominske plošče. Tam gor imamo svetega Bernarda. Gremo naprej. Ja, zdaj gremo gor proti jami. Špilja Moževa hiža. Jama Moževa hiža. Ali hiša. Ja, lepo se sliši, res. Še ena tabla. Špilja Moževa hiža. Moževa hiža Kejv. Evo pogledati. Evo pogledati to jamo. Ja, se bo kaj videlo. Nimamo nobene luči s sabo. Mogoče dobro, da si vzamete kakšno lučko s sabo. Probali posneti, do kje se vidi. Na kameri se bo boljše videlo. Evo ga. No, tu smo čist not. Nekaj se še vidi. Ja. Naprej pa ne vidim več, ali je še tam naprej. Ni tle še neka luknja. Naprej. Tako pa pogled na ven. No, če imate kakšno lučko, pogledate še kakšen strop. Gor, in to je to. Evo, prihaja Karli. Zdaj gremo pa pogledati slap, zeleni vir. Evo, tle do vhoda. In zdaj gremo proti slapu. 20 minut do slapa. Bomo, da je tle kaj več vode. Evo, tako gre pot naprej. Evo nas. Tle do enega majhnega tolmunčka. Tolmun. Mali slap. Evo. A tako na začetku je tlele ta mali tolmun z majhnim slapom. To je na vhodu. Gremo naprej. Ja, zdaj počasi gor. Kar malo strmo. Dobro, pot gre skozi cik-cak. Pa se da počasi. No, zdaj pa smo prišli do slapa, zeleni vir. Vodopad zeleni vir. Evo ga. Slap zeleni vir. Koliko je visok? Piše kaj? Slap je visok 70 metrov. Gremo bliže. Naprej je še neka jama.
Verjetno izvir. Evo, čudovit slap. Lahko gremo še čist blizu. Evo. Zdaj smo prav pod slapom. Super. Gremo pogledati tle naprej. Tle kakšen izvir vode. Ja. Izvir pitne vode verjetno. Aha, zeleni vir, 302 metra nadmorske višine. In je izvir. Še z te strani. Tu kako lepo se vidi. Čudovito. Čudovit slap. Tukaj pa smo zdaj na samem izviru. Zeleni vir. Evo, eno krožno malo. No, to je za danes vse in se vidimo naslednjič. Čau!